Inštitut za nutricionistiko je pred kratkim objavil raziskavo, kjer so preverjali hranilno vrednost živil z otrokom privlačno embalažo. A nažalost njihova notranjost ni tako bleščeča kot zunanja podoba. Za kar 93% izdelkov z barvito embalažo se je izkazalo, da imajo nizko hranilno vrednost. Ker gre za alarmantne podatke, smo za poglobljeno analizo prosili našega korespondenta Jerneja Celca, ki je z nami v studiu. Zdravo, gospod Celec. Slišali smo, da imajo živila z barvito embalažo slabšo hranilno vrednost. Kaj to točno pomeni v praksi? Gospod Godler, po domače povedano to pomeni, da bolj ko ima izdelek barvito embalažo, več ima cukra. Naprimer, tele kosmiči, ki so v brezvezni enobarvni embalaži, imajo samo 5 gramov sladkorja na 100 gramov izdelka. Medtem, ko imajo te otrokom prijazne kroglice z dinozauri, kar 42 gramov sladkorja na 100 gramov izdelka. To je skoraj polovica. To pomeni, da je vsebina te škatle v bistvu tole. Ja. Zajtrk zmagovalcev. On jam. Dober tek, gospod Celc. A medtem, kaj jeste, ne boste dinozavrov ponašali. Dajte mi povedati, kako pa lahko ljudje najenostavneje preverijo, če ima izdelek preveč sladkorja? Strokovnjaki za prehrano nam trenutno svetujejo tole. Prehranjevalne navade, ki se razvijajo v otroštvu, ostanejo v bistvu za celo življenje lahko. Zato je pomembno, da so starši za razliko od otrok bolj kot na prvo pozorni na zadnjo stran izdelka. Tu imajo deloma prav, ker včasih na prvi strani vidiš Miki miško, na zadnji strani pa piše strup za miši. Ampak obstaja lažji način. Namesto da na izdelku berete hranilne vrednosti, na katere se nas večina itak ne spozna, raje preštejte število barv na embalaži. Če jih je več kot 5, je to znak za alarm. Če jih je več kot 7, pa znak za infarkt. Gospod Celec, kaj pa predlagate naredimo, da otroci ne bojo več posegali po nezdravih izdelkih? Najlažja rešitev, najlažja rešitev bi bila, da nezdravim izdelkom prepovemo lepe embalaže. Ampak vsi vemo, da se to ne bo zgodilo. Zato predlagam kontrarešitev, da damo zdrave izdelke v še bolj barvite embalaže. Ker otroke pritegne škatla, ne vsebina. Recimo, te polnozrnate žitarice predstavljajo zdrav zajtrk, ampak noben otrok ne bo izbral tega, če je zdrave na isti polici tole. Ni logike. Zato bi bilo edino fair, da zdrav zajtrk zapakiramo v takšno embalažo. Evo, problem rešen. Najlepša hvala za tole raziskavo. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!